V torek 14. februarja 2012 je v športni dvorani v Slovenskih Konjicah potekala prireditev Športnik leta 2011. Organizaciji Zavoda za šport Slovenske Konjice so tudi letos nagradili najboljše športnike leta 2011 in podelili več kot 50 priznanj za perspektivne športnike, za izjemne dosežke v športu mladih, za rekreativne dosežke in priznanja za športne delavce. Glasbeni gostje Nika Zorjan in šolski bend gimnazije Slovenske Konjice so s svojim glasbenim programom popestrili prireditev Športnik leta 2011, nekaj plesne koreografije pa so prikazali iz J-Dance studija. Spoštovani gostje, nagrajenci, ljubitelji športa. Ko se pogovarjamo o pomenu, ki ga ima šport v našem življenju, so mnenja seveda različna. Marjan Rožac, priznani slovenski pisatelj in esejist, je to krasno zapisal na primeru nogometa. Naj bo še tako površno, je vendarle res. Nogomet, to druženje z ljudmi okrog večne neznanke, to je moja sekularizirana vera. Stadion je moja sekularizirana cerkev. Nogometna publika je moje sekularizirano versko občestvo. In samo tu moja publika še pride v stik s konkretnim, z oprijemljivim. Samo tu, ob tem najbolj banalnem dogodku, moja vera postane tudi telesna. Rožančeve besede, ki se lahko marsikomu morda zdijo tudi pretirane ali celo patetične, ampak besede, ki jih lahko najbolj razumemo, če jih jemljemo točno tako, kot so mišljene. Resno in iskreno, kot izpoved nogometaša, ki je bil tudi literat. Dobrodošli na prireditvi Športnik leta občine Slovenske Konjice za leto 2011. In seveda, kot je že navadi, kot se tudi spodobi, uvodna beseda Gregu Stikarju, direktor Zavoda za šport Slovenske Konjice, gospod Samo Pintar. Strelske zveze Slovenije, spoštovani gostje, starši, športniki, posebej pozdravljam nagrajence, ki je danes dobil športno priznanje. Šport je zabaven in igriv, šport združuje in sklepa prijateljstva. S športom postajamo močnejši, gibčnejši, bolj zdravi, bolj zadovoljni. Pot do vrhunskih rezultatov je dolga in naporna. In športniki ne postanejo šampioni le z zmagami na velikih tekmovanjih, ampak v dolgih urah, tednih, mesecih, letih, ko naporno trenirajo in na novo postavljajo meje svojega telesa, svojega duha. Danes smo tu, da pozdravimo in čestitamo šampionom v naši občini in prepoznamo tiste, ki so na dobri poti, da to postavljajo. Z veseljem ugotavljamo, da so v naši občini športni objekti dobro zasedeni. To mora biti tudi naš skupni cilj, povečevati število športno aktivnega prebivalstva v občini, sploh pa število športno aktivnih otrok in mladine. Da na ta način bomo postali bolj aktivna, zdrava družba. Trenutno v občini deluje preko 50 športnih društev v različnih športih. Izbor športov, s katerimi se lahko ukvarjamo mi, naši otroci, včasih večji, kot si predstavljamo, in nekaterih društev, delovanja njihovega, niti ne poznamo najbolje. Odslej bomo tako na teh prireditvah nadaljevali tradicijo, ki smo začeli lani, in sicer, da se bo vedno predstavljalo kakšno društvo. Danes bomo podelili nagrade vsakih od skupin športnikov, perspektivnim mladim do 16. leta starosti, tistim najboljšim mladim, ki so presegli meje naše občine in posegajo po najvišjih mestih v državi. Mladim ekipom v šolskim in klubskim športu. Nagrade bodo prejeli tudi tisti, kateri rekreativni dosežki so navdihnili mnoge druge. Tudi tu so tudi športni funkcionarji in športni treneri, brez klubi, brez katerih klubi ne bi mogli razčevati svojih poslanstv in strategij. Čisto na koncu pa smo tu zato, da čestitamo našim najboljšim športnikom. Tisti, ki so v letu 2011 in mes občine Slovenske Konjice ponesli v širši slovenski prostor
pa tudi na mednarodno evropsko in svetovno sceno. Čestitam in zahvaljujem se vsem najboljšim, saj so vzor vsem ostalim, predvsem pa mladim, da se ti še najlepše bolj navdušujejo za šport, gibanje in zdravo življenje. Vrhunski športniki se dolgo in potrpežljivo vzgajajo in potrebno so tudi velika finančna in materialna sredstva, da se lahko dosežejo vrhunski rezultati. Na tem mestu bi se želel zahvaliti vsem tistim posameznikom in podjetjem, ki že dolga leta pomagajo našim športnim društvom, ekipam ali posameznikom. Čisto na koncu pa dovolite še, da že danes omenim, da bomo na letošnjem letu praznovali 20-letnico naše športne dvorane. Brez nje si današnje športno življenje v občini ne bi več znali predstavljati in dogodek bomo v mesecu juniju športno proslavili. Želim vam lep in prijeten večer, športnikom želim uspešno, plodno leto 2012. Lep večer vsem. Sicer pa ne bomo govorili samo o tem, kako posebno je ljubezen, gremo tudi posebnim dosežkom v športu. In te nagrade bo podelil predsednik Sveta zavoda za šport Slovenske Konjice, gospod Ivan Forman. Jaz bi se v tej priliki zahvalil županu občine Slovenske Konjice, gospodu Dominšku, občinskim svetnicam in svetnikom, ki vsa leta izkazujejo velik interes, da se razvije šport na Konjiškem. Predvsem bi tu lahko rekel, da smo ena redkih občin, ki nudi našim športnikom in športnicam brezplačno vadbo in pa seveda mislim, da se naši športniki lahko rekreirajo oziroma trenirajo v zelo urejenih razmerah. Tako da res lepa hvala tu gospodu županu in pa svetnikom in svetnicam. Mi pa želel tu upozoriti na en problem, seveda problem, ki se skozi pereč za samo financiranje teh klubov. Jaz bi prosil, da mogoče gospod župan in posvetniki v prihodnji sestavi občinskega proračuna malo sežete v mašino in pomagate nekaj več tem celiškim športnikom. Lepa hvala tudi vsem firmam, podjetjem, direktorjem, lastnikom, posameznikom, ki pomagate vsa leta z raznoraznimi oblikami pomoči, to pomeni z donacijami in klubom. Jaz bi rekel, tudi iz lastnih izkušenj pomagamo Konjiškemu športu še naprej. Jaz lahko rečem, športniki so tudi kasnej dobri sodelavci. Hvala lepa. Še enkrat. Pa seveda čestitke vsem prejemnikom priznanj, vsem vam pa obilo lepih trenutkov pri spremljanju vaših nadobudnežov na igriščih ali pa v dvorani. Hvala lepa. Rekreativnih dosežkih in pri nagradah za zaslužne delavce v športu, katerim prav tako podelil predsednik Sveta zavoda, gospod Ivan Forman. Spoštovane gospe in gospodje, športnice in športniki, cenjeni gostje. Če malo pogledamo v zgodovino, je človeštvo oziroma človek že od nekdaj imel svoj pogled na gibanje in na dobro telesno pripravljenost. Že v razgovorni bilo to silno pomembno, kajti ali je ostal lačen, ali pa je ostal sam žrtev nekoga drugega, če ni bil dobro telesno pripravljen. Danes seveda gledamo na šport predvsem drugače. V prvi vrsti je športno udejstvovanje pomembno predvsem med mladimi zato, da se naučijo, da postane šport, gibanje, sestavni del njihovega življenja. Kajti
letih, kot je že David povedal, da je to silno pomembno, da človek lažje prenaša vse tiste težave, vse tiste naloge, ki mu jih nalaga delo in pa življenje. Na drug način pomeni ukvarjanje s športom, navajanje na vztrajnost, na tisto tekmovalnost, zdravo tekmovalnost, ki jo tudi, če jo preslikamo v vsakdanje življenje, potrebujemo. Seveda pomeni tudi priložnost za druženje in pomeni tudi priložnost za sprostitev, tako kot je recimo današnji večer ali pa je objed, katere je izmed tekem. V naši lokalni skupnosti se za športom in pa predvsem za organizacijo športa ukvarja kar veliko ljudi. Od posameznih funkcionarjev, od društvih, od zaposlenih, vključno s direktorjem na zavodu za šport, trenerjev in pa seveda, dragi starši, tudi vi se na svoj način ukvarjate s športom, takrat ko ste vlogi prevoznika, tovražnika, pa še kaj drugega v svojem nadevodnežu. Zato vsem iskrena hvala za vaš trud, za vaše prizadevanje, da lahko se danes pohvalimo vsemi temi športnimi dosežki, ki smo jih že imeli priložnost slišati in že bomo v nadaljevanju tega večera. Iskrene čestitke vsem dobitnikom priznanj. Naj bodo spodbuda za vaše še boljše delo in predvsem pa želim, da se ukvarjate z športom, ki je vam najbolj pri srcu, brez nezgod in pa za obilo, obilo užitko. In dan, ko damo na stran vse izgovore, to je dan, ko začnemo pot na vrh. In tudi mi smo prišli pravzaprav do vrha, do vrhunca današnje prireditve, do nagrad za najboljšega športnika, športnico in za najboljši športni kolektiv v občini za leto 2011. Dajmo vam aplavz, prosim. Najprej nominiranci za športnika leta, nagrade bo podelil župan v občini gospod Miran Gorinšek, Aljaž Venko. Prvič v zgodovini slovenskega boksa je še kot mladinec postal državni prvak v kategoriji do 75 kg za člane. Je nosilec 18. bistriškega zlatega grba, prestižnega mednarodnega tekmovanja, zmagovalec zlate vojvođanske rokavice, enega najodmevnejših mladinskih turnirjev v Evropi. Zmagal pa je tudi več drugih boksarskih turnirjev v Evropi. Kot reprezentant Slovenije se je udeležil mladinskega evropskega prvenstva v Dublinu. Odlični rezultati tudi pohvale Janeza Stanislavskega boksa in trenerjev Na naslednji dan za sporočam, na naš Venko. Športnik leta 2011 je postal Žan Marguč, ki je zaradi zadržanosti v torek nagrado prejel na sprejemu pri županu občine Slovenske Konjice Miranu Gorinšku. Naslov najboljše športnice leta 2011 je dobila Martina Ratej. Martina, stara znanka na teh prireditvah. Verjetno pa si še veliko bolj kot lani želiš, da boš tudi naslednje leto tukaj stavila. Ja, sigurno. Jaz sem zelo ponosna, da sem najšportnica v Slovenskih Konjicah. Sploh zato, ker ne tekmujem v Konjiškem atletskem klubu, sem v Celju. Ampak vidim, da so moji rezultati ponos Konjiške občini in da to cenijo. In sem s tem še tudi jaz zelo ponosna na to povabilo in da sem športnica leta v Konjicah. Lanska sezona je verjetno pa neko ogrevanje za letošnji, ki bo še... Ja, jaz mislim, da lanska sezona, bom rekla, nekako sem zadovoljna. Na vse te stvari, ki so se zgodile, še je bila sezona dokaj uspešna. Letos se pripravljam dobro, ni dobenih poškodb, zdravje mi zaenkrat služi. Sam začetek kaže na dobro, meti so že bili v januarju nekje na 60-61 metrov. To je zelo dobro za začetek, sicer je zelo malo zima, treniram vse eno v dvorani, tako da lahko mečem, ampak ne vidim, kakšna metraža. To se bo videlo čez teden, ker imam prvo tekmo, to zimsko prvenstvo. Drugače mi je pa glavni cilj
pač poletna sezona, ki me čaka evropsko prvenstvo, diamantna liga in tist zaključek pika na i je so olimpijske igre, ki sigurno želim pač en mal višji preboj. Zdaj me pač samem svetovnim lestvici dosegam predlansko leto četrto mesto, lani letošnjo pač peto, tako da želim ta preboj na olimpijskih igrah pač probati premešati to skupino, ki je pred mano. Najboljša športna ekipa 2011 pa je bil hokejski klub Slovenske Konjice Jeti. Če boč, najprej to priznanje za najboljšo ekipo v občini, verjetno dokaz, da so vas nekako dokončno sprejeli. Ne? Ja, sem bil zelo vesel tudi priznanja in bi se rad zahvalil vsem, ki so glasovali za nas, ki so nas poznali, ne, kot ekipo, ko smo že kar nekaj naredili zdaj na tem prostoru inline hokeja. Jaz mislim, da smo se res zaslužili. Torej zasluženo, ker je tudi prava promocija za Konjice v Sloveniji. Seveda, Konjice poznajo od Kopra, Tolmina, Ljubljana, Horjul, Maribor, vse posod, kje so te hokejske dvorane, vsi vejo za Jetija iz Konjic. Ne? Čeprav pri nas igra tudi dosti fantov z Ljubljane, se pravi trije, pa štirje so z Maribora, imamo tri Konjičane, Potočnika, Fijavža pa Kohneja, to so že stari igralci, že bi se reklo vselih 12 let pri nas. Ostali so pa prišli pomagati in skupnimi mošinjami je uspelo tak daleč priti. Se že trudimo. Gre, momentalno gre malo na tesno. Smo trenutno na petem mestu, na točka nam fali do četrtega. Imamo še 4 tekme do konca, zelo težke. City Park strelam iz Ljubljane, to so, igrajo v njih državni reprezentanti, igralci, ki igrajo tudi v profesionalno ligo v Italiji. Potem Horjul, ki ima fantastično dvorano, veliko igralcev, njihova klop je dolga, najdaljša, imajo 3 golmena in potem so Kavke iz Kranja, močne tekme, Tolmin. Poskusili bomo še pri dobici kako točko in končati na četrtem mestu in priti Final Four, ne, tako lani.